Ob meni je že nova gostja, gospa Vlasta Turšič, lepo pozdravljena. Dobar dan. Vzrediteljica Silihem terierja, sem prav povedala? Ja, pravilno. Ja, pravzaprav, mogoče začneva kar pri imenu. Silihem, zakaj? Silihem, v bistvu psi izvirajo iz pokrajine Wales v Angliji in sicer Silihem, to sta dve reki, ki se stikata na posestvu Silihem. Tam je živel kapitan John Edwards in on si je strašno želel imeti psa, da bi preganjal jazbece in lisice iz svojega posestva. Zato se je pač lotil načrtne vzreje in pač rezultat je tale pas. Zanimivo je, da te začetki različnih pasem psov so pravzaprav nekako pogojuje potreba človeka po nečem, da mu nekako žival pomaga. Ja, mislim, on je bil, ta Edward se je bil vojak in potem, ko se je upokojil, se je želel pač ukvarjati tudi z lovom. Bil je ljubitelj čistih pasem in mu tisti domači psi, ki jih je imel za lov, takrat niso tako odgovarjali, ker jih je rabo prav za poseben namen. In zato je potem križal različne pasme in sicer domnevajo, ne, da je uporabil Welsh Corgija, potem Dandy Dean Mont Terrierja, Wire Fox Terrierja pa Vestija. Ne. Aha. In potem je toliko časa pač izbiral, da je dobil takšnega psa. Želel pa si je imeti belega psa, da se ne bi recimo pri lovu zamešal lahko s kakšno lisico ali pa z jazbecem, ki so take barve drugačne, ne, zato si je želel imeti. Pa želel je imeti mehanga psa, ki ima močne čeljusti, ki lahko recimo jazbeca zbeza iz brloga ven, a ne? Da ima močne kremplje, da lahko se v zemljo upre, da mu ne drsi, ne? Ker da, potem recimo jazbeca, da zadrži na svojem prostoru, da potem lovec pride do njega. Do njega. Aha. No, vse to, ampak mi imamo pa danes pravzaprav to pasmo psa doma. Zato, da je naš ljubljenec, je ja, res tako? Ja, je, to je res. Ne? Imamo ga lahko za domačega ljubljenčka, imamo ga lahko tudi za razstavnega psa, pa še vedno v bistvu upravlja lahko svoje delo kot deloven pes. In zato imajo tudi posebne klube ustanovljene, recimo v Angliji pa v Ameriki so organizirani in tekmujejo še zmeraj v teh starih veščinah. Aha, aha, se nekako ohranja njihova zgodovina še malce naprej. Ja, zdaj pa nisva pa predstavili pravzaprav tele dva oziroma, to sta mamica in sina, je tako? To sta mamica in sin, ja, to je moja Jazz, stara je 4 leta in je januarja skotila 5 mladičkov. Moram reči, da sem imela zelo veliko srečo, ker 5 mladičkov je kar veliko. Veliko. Ne? Ja. Prvič je imela mladičke, prvič ne? Je imela mladičke, očka je pa iz Italije, iz Milana. Aha. In recimo, ona ima črne fleke v šesu, ne? On je imel pa rjave in mladiči so imeli 4 črne, eden pa rjave. Ne, ja. Tako da so se malo, oziroma eden je pač povzel po enemu, 4 pa po drugemu. Ja. Ja, no, če bi rekla recimo, da je njegov temperament je zelo prilagodljiv, ne? Kakršen je človek, volje, takšen bo tudi on. Je v bistvu zelo nezahteven pes v smislu sprehajanja. Zadovoljen bo, če greste z njim parkrat na dan ven po 10-15 minut, ni pa problem za njega tudi hoditi 2-3 ure, recimo. Ne? In je tudi za njega je zelo nezahteven. Aha. Razen, kar je pa mal problematičen, pa je, če ga želite imeti za psa za razstavo, se more pa potem pa strimati, to se pravi, se more ta dlaka odstraniti in ta povrhnica, ker njegova dlaka je Jazz sedi. Njegova dlaka je sestavljena iz 2 plasti. Spodaj ima mehko podlako, zgoroma pa to žičnato daljšo dlako. In to je treba stalo mrtve dlake odstranjevati in
pač posebne, posebne oblike mora biti, v posebni obliki mora biti postrižen, da je za razstave pravi. Dočim pa za delovnega psa ali pa za domačega psa se pa lahko pač postriže po želji. Po želji. Ja. Zdaj gledam mladička, kako je pa mladičko ime? Ja, zdaj ima še domače ime Charlie. Charlie, ja. Za enkrat je še Charlie. Ja, ker nima še lastnika in lastnik mu bo dal pač svoje, svoje ime. Ja. Charlie, navihanc tukaj le, koliko je star? 9 tednov. 9 tednov. Kakšni so ti mladički? Ja, mladički so izredno živahni, zahtevajo dost pozornosti, stalno jih je treba gledati, da crkljati, pa gledati, da ne naredijo kakšne ušpičijo kakšne traporije, drugač pa... Ampak, če takole pogledava, recimo, dlaka mladička je puhast. Prav tak mehak. Ja, zdaj recimo, dlaka je pa žimasta, ne, ja, po vrhu. Tako, ne, tako. Zato to je treba začeti med 10. in 12. tednom, ga je treba začeti pač trimati, da če hočemo imeti tako trdo dlako. Ne. Aha, kaj pa, če ne bi to, bi pa ostala taka? Ne, potem jo pa pač brijajo, ne. Aha, aha. Nekateri, ne, odvisno. V vsakem primeru pa dobi tako dlako. Ja, večina nas, ljubiteljev silihemov, hočemo imeti, da je tako, kot za razstavo. Ne? Ja, ja. Mogoče močkan krajšem, ampak drugače. No, ko sva že ravno pri razstavljanju, je prav, da se, bom rekla, kar pohvalite, pravzaprav je vaša Jessie dala že kar eno svojo razstavno kariero skosa, ne? Ja, v bistvu sem želela jeti na razstave prvenstveno zato, da bi ljudje spoznali pasmo, ker pač večina ljubiteljev živali ali pa psov te pasme niti ne pozna. In moram še nekaj se pohvaliti, da je v zadnjem času mačkan boljši, ker je... Dejva jo spustiti, mogoče pa se hoče igrati. Tako, pa tudi, če malo steče ta ven iz kadra, nič hudega, se bosta prišla nazaj. Ja. V zadnji pol leta smo imeli ljubitelji silihemov res veliko srečo, ker imamo v Ameriki enega silihema, ki je strašno uspešen na razstavah in je zmagal lansko leto na švedskem, na svetovni razstavi, letos pa na Kraftcu v Angliji, ne, največji razstavi psov na svetu. Ne. Tako da upamo, da bo zdaj mogoče se mal bolj popularizirala pasma, ker v bistvu je to ogrožena pasma. Zdaj je pisala na zadnje v Angliji so imeli včasih po 1000 legel na let, zdaj jih je sam še okrog 50. Ne? To pa je drastičen upad. Ja, ne? Zakaj? Zakaj se to, zakaj prišlo do tega? To je prišlo do tega, ker pač je... Sej lušten. Te so psi, so tako... za vzdrževanje v tej dlaki so malo problematični. Pa v bistvu se ne ve, zakaj. To je bil včasih tudi zelo moden pes, ne? Ja, ja. Recimo v... Kaj pogojuje to, da kar naenkrat je pes, ne vem, popularen? Seveda vsi vemo, da so to različni filmi, različne. No, če sva že ravno pri tem, da ne bova pozabili, pravzaprav znane osebnosti svetovnega merila so pravzaprav imele to pasmo. Ja, zelo veliki igralcev, recimo Elizabeth Taylor, Cary Grant, Alfred Hitchcock, ga je celo v filmu uporabil.